Kmečki glas predstavlja novo knjigo Papirnato cvetje. Avtorica knjige Marjetka Javornik nam je pred kamero prikazala, kako zacveti kozmeja, tokrat kar na domači mizi. Priljubljeno rastlino iz domačih vrtov je poustvarila iz več sestavnih delov in pričela je s steblom. Torej, steblo je hrbtenica rože in za steblo ovijemo najprej cvetličarsko žico. Na žico nanesemo lepilo. Raztegnemo trak zelenega krep papirja, 180-gramskega. Mi še nekaj krat kanemo tanki sloj lepila in nadaljujemo z ovijanjem. Za prašnike odrežemo kos 180-gramskega rumenega papirja. Po višini ga prepognemo na polovico. Prepognen del utrdimo. Utrdimo na način, da poudarimo rob. Trak razvlečemo. Ne do konca, kakor je prožen papir, ampak pač mal prožnosti mora še ostati. Prepognen trak prepognemo po dolžini enkrat, dvakrat. Zloženko poravnamo, dobimo zloženko s štirimi plastmi, jo poravnamo. In zarežemo v resice. Resice morajo biti čim tanjše. Trak narezan na resice še dodatno oblikujemo na način, da resice zasučemo v nitke. To pa naredimo na sledeč način. Lahko zasučemo vsako posamično. Če pa želimo prihraniti čas, lahko zloženko med dlanmi takole zasučemo. In na ta način imamo obdelane resice, prašnike, ki jih namestimo na cvetličarsko žico, ki smo jo prej ovili. Namestimo jih pa na način, da zoper nanesemo lepilo na vrhnji del žice. Na katero prilepimo prašnike. Zopet ves čas pazimo, da so prašniki z vrha poravnani. Vmes še nekajkrat nanesemo lepilo. Spodaj stisnemo, z vrha še enkrat poravnamo in prašnike še dodatno obdelamo, da jih na koncu rahlo potisnemo navzdol. Tako. Naslednji korak pripravimo cvetne oziroma venčne liste. Izrežemo trak rozastega papirja, ga zložimo v zloženko iz 8 plasti. Naredimo oster rob. Na zloženko položimo šablono. In po šabloni obrežemo obliko.
dobimo 8 cvetnih listkov, si naredimo, jih smo izrezali hkrati. Zdaj za nadaljno obdelavo vzamemo sklop 4 in jih z vrha trikrat zarežemo v trikotno obliko. Lahko tudi 4-krat ali 2-krat po občutku. Kako je oblikovanje cvetnih listkov? Cvetni listek vsakega posebej oblikujemo na naslednji način. Zložimo ga kot recimo v obliko harmonike, rob, kjer smo ga prepognili, dodatno ojačamo. S tem se bojo na cvetnih listkih videle brazde, kakršne ima cvetni listek v naravi. Razpremo, kjer so te brazde zdaj lepo vidne. V spodnjem delu cvetnega listka še rahlo združimo skupaj in na tak način pripravimo vseh 8 cvetnih listkov. Cvetne listke, ki smo jih obdelali, sedaj namestimo okrog prašnikov. Namestimo jih na sledeč način. Na prašnike, na spodnji del prašnikov, namestimo kapljico lepila in prilepimo prvi cvetni listek. Tako ga tudi malo više. Še više, bo še lepše. Spodnji del združimo, da bomo imeli dovolj prostora še za ostalih 7. Ko zmejamo namreč 8 cvetnih listkov. Pomembno je, da so zopet z vrha vsi poravnani, da ni preveč odstopanja. In da se jih od spodaj stisne, da bomo še prostor za ostale. Prvi papirnat cvet je bil odkrit na Kitajskem drugačne. Sledi priprava čašnih listov, ta namen izrežemo krep papir v zeleni barvi. Ga rahlo razvlečemo, samo rahlo, in koničasto obstrižemo. Zarežemo nekaj konic. Čašne liste sedaj namestimo okrog cvetlice. Na spodnji del cvetnih listov nanesemo lepilo. Na polepljeni del položimo izrezane čašne liste in jih prilepimo okrog cveta. Nanesemo lepilo tudi na koncu, da se nam kasneje ne bo odvijalo. Pritisnemo, da dobimo obliko in počakamo, da se lepilo posuši. Dovolj je že nekaj trenutkov.
da bomo kasneje ta del lažje ovili in pridružili k steblu, ki lahko dodatno stanjšamo na način, da škarjami z nekaj strani zarežemo, da dobimo ozek prehod iz cveta na stebel. Ta del, ki smo ga obrezali, sedaj še uvijemo. Na obrezani del zopet kanemo lepilo, si odrežemo majhen trakec, ga razvlečemo. In ovijemo do žice. Previdno in počasi. Večkrat nanesemo lepilo in spodnji del stiskamo, da bo čim lepši prehod iz cveta na steblo. Tako, bo kar dovolj. Na zadnji del nanesemo lepilo, odrežemo odvečni del in zalepimo. Tako. Dobili smo cvetek iz čašnimi listi in ovitim steblom. Manjka nam samo še stebelni list. Stebelni listki pri kozmeji so posebni. So take nitkaste oblike. Zato je potrebno predhodno pripraviti več nitk različne dimenzije. In sicer za prvo odrežemo, prva, ta sredinska, je najdaljša in izrežemo tanek suličas list. V nitko ga spravimo na sledeč način. Na spodnjem, širšem delu pričnemo z zasukanjem. Z levo roko držimo in zasučemo do konca. Na ta način zasučemo poljubno število nitk. To bih pa jaz tako dala. Zasukani listki različnih dimenzij čakajo še na nadaljno obdelavo. Na daljši listek poljubno namestimo dva krajša. Enega z leve strani, tukaj je potrebno malo previdnosti in potrpežljivosti, in enega z druge strani. Nekaj po trenutku počakamo, da lepilo prime. Na ta način pripravimo tri, štiri take dele, ki jih bomo potem združili v celoto. Stebelni list pritrdimo na steblo in sicer lepilo kanemo na zgornji del stebla. Prilepimo lahko in izdelamo seveda tudi več stebelnih listov po okusu. Ker smo nanesli lepilo, združimo s stebelnim listom in trenutek počakamo, da lepilo zagrabi. Nova knjiga Papirnato cvetje nazorno prikazuje postopke za 33 različnih cvetic. Priložene so tudi vse potrebne šablone. S pomočjo knjige si lahko pričarate cvetje tudi takrat, ko ga v naravi ni več. Vabljeni k ustvarjanju cvetov.